Na današnjih pogovorih smo se dogovorili, da bomo zlasti na dveh točkah okrepili naše obrambno sodelovanje. Prvič, Slovenija je zainteresirana, da se vojska Severne Makedonije vključi tudi v vode ali čete naših, torej slovenske vojske na misijah v tujini. In druga pomembna stvar, ki smo jo tudi dogovorili, da bomo vzpostavili skupno središče za vzdrževanje oklepnih vozil Oshkosh. Veseli me, da smo Severno Makedonijo dobri prijatelji in da smo skupaj zavezniki že več kot eno leto tudi v zavezništvu NATO. In Slovenija si želi, da Severna Makedonija čim prej napreduje in se vključi tudi v Evropsko unijo. Severna Makedonija je pri njeni poti v NATO pokazala ogromno ustrajnosti in poguma za kompromis, za kar ji seveda čestitamo in naj ta pogum ji odpira tudi vrata v Evropsko unijo. Severna Makedonija se vsekakor zasluži sprejem pogajalskega okvirja in nadaljevanje pogajalskega procesa. Slovenija jo bo pri tem dosledno podpirala in naredila vse, kar je v njeni moči, da se Severna Makedonija čim prej pridruži evropski družini. Severna Makedonija i Slovenija se iskreni prijatelji zato što spodeluvat ista vizija za celiot region. Siguren, bezbeden, pomiren, no i so šansi za napredok. Uslov za toa ne je samo členstvoto vo NATO na golem delot zemljite od regionot, tuku i šansa za evropsko členstvo vo dogledne dnine. I to nije samo naš zajednički stav, tuku je i naš zajednički interes. I koga kažuvame blagodaram za podrškata vo NATO, čestno je da kažem, deka se nadevame, ja očekuvame istata takva podrška i vo pogled na našeto členstvo vo Evropskata unija, osobeno vo periodot na slovenečkoto predsedatelstvo.